beseda označuje človeka. Slovenska beseda izpoveduje našo dušo. Lahko je zapeta, recitirana ali se oglasi z odra. Tokrat ji bomo zafloskali, ko bo z matičkom izpovedovala ljubezen in se borila za slovensko samozavest. Z Neško se bomo skrivaj muzali, ker bo zvijačo prevarala barona. Da, slovenska beseda je že v preteklosti izkazala svojo moč, da lahko seže v dušo in osvoji srce. Če bo postelja, katero nama je baron obljubil, dosti prostora imela. Kaj, tukaj bo stala? Tukaj bo najo trgovelišče. Ta ne bo pila, po nobeni ceni. Zakaj ne? Zato si, da jaz mečem. Ali se vendar pove, zakaj ne? Tudi to se ne pove. Tako je le, kadar nas žene vso mrežo v jame. Tiho budi. Veš, Neška, da jaz za naprej ne bom več kar to lovil doli po vrhu. Ti boš morala z mano drugače ravnati. Od danes tega dneva sem prvi hišni služabnik in tako rekoč prijatelj barona. O tem menim boš vendar spoznala, da v celem gradu ni boljše agrajo za naju dva, kakor tukaj, v sredi, med gospodom nadljivo gospod. Kadar gospod po noči postavi trebuh za boli in zvonček za poje, dve stopinici storiš, vrk in notri boš. Kadar gospod mene rabi, zvonček za poje, dvakrat skočim, in pri njem bom. Prav imaš, kadar pak zjutraj zvonček zapoje in gospod tebi kako dolgo opravilo da. On tudi 300 pilice stori, prk, in je pri mojih vratih. Trikrat skoči, prk. Kako meniš? Poslušaj. Govori za Božjo voljo. Naš baron se je lepih punc tukaj okoli žena deliča. On bi se zdaj rad doma držal. Ali meniš pri svoji gospe? Kaj pa da, pri tvoji ženici? To je res. Deklica je ta, da ni para. Okrogla kakor igračica. Pripravna, priljudna. To je vse živo. Vse polno ljubezni in ognja. Zraven tudi tako pametna. Ljubi moj baron, sva v kup. Zdaj šele zastopim, zakaj oni mene tako visoko povzdigniti hočejo. Jaz bi njim služil, oni pak moji ženi. Jaz bi njim glavo krišpal, oni pak za mojo skrbeli. Matiček, tako daleč ne boš izgubil. Matiček, dobro premisli. Neška, ti nisi nič kaj dobre volje. Ti sama s sabo govorila. Tvoje srce je malo nepokojno. Vaša denada, kaj zapovedo?
ko bi kdo pri meni našel. Bok obvari, bok obvari. A veš, da sem tvoj prijatelj, da te rad vidim. Kaj bi druge besede iskal, da te ljubim? V kratkem ti bom razložil, kaj si moje srce voši. Poslušaj. Jaz nečem nic slišati. Ti veš, da sem Matička, če vse ostale služabnike pozdignil. Njemu sem čist dal, ko rekoč, gospodarstvo svojega gradu in tebi svojega srca. Naj ne zamirijo vaša gnada. To nikamor ne kaže, da bi govoriti smela. Govori, ljubka. Drži se te pravice, katero si čezme zadobila. Jaz nečem nobene pravice čezme imeti. Naj me zmerom puste, lepo jih prosim. Govori pred. Že ne vem, kaj sem hotela reči. Od gospodarstva čez moje srce je bilo govorjenje. Oni meni blago ponujajo, katero njih ni. Sram jih bodi. Kako meniš? Njih srce, njih ljubezen so gnanljivi gospe pred nebom in zemljo čez dali. Gospe, katera je njih vredna, katere lepota pod soncem nima enake. Proti kateri jaz, naj se gledam kakor hočem, senca nisem. Ni drugega to, no jaz ti ne zamerim, Neška. Vi ljudje vašega stanu imate še stare, napačne kvante med sabo. Ta mož ne sme nobene druge, kakor svojo ženo ljubiti in tako naprej. Ali mi, gospoda, mi smo te muhe že davno popustili. Veselje in užite, Kneška, to je naša postava. Dokler me veseli ljubiti svojo ženo, jo ljubim. Kadar me ne veseli več, pa kako drugo, kaj bi se silili? Ljubezniva moja Neška, pridi danes na večer do mi bošte, kako ne zvrti. Kaj postavim te v tvojnih izgalosti? Kdo je? Budite vendar, na beda notok ne pride. Vrata zapri, Neška, in mi povej vse na tanko. Jaz jih nisem nič zatajila, vaša gnada. Ali mogoče, Neška, zapeljati te hotel? Zapeljati ravno ne. So me ne hoteli kupiti. V borštek so me povabili. Tedaj, draga moja, kaj ti še moj gospodar rekel? Tako je proti meni vzdihnil. O, Neška, ni lepota je moje srce ranila. A strah me obide, kadar zmislim, da jo ljubim. Oh, Neška, se sem vendar vse le roko držala. Le povej, povej. Ta Matička ne bom dobila, če se po njih voli ne vdam. A me nič več ne ljubi. Kaj se bodo jezili vaša gnada? Taki so le vsi možje. Preveč sem ga ljubila. Moja ljubezen ga je utrudila. To je moja pregreha. Ali ti se nič ne boj. Dobila ga boš. Jaz ti zanj dobra stojim. Kaj bi pak bilo, če bi jaz sama namesto tebe v borštek šla? O, ni? Vaša gnada? Ja, jaz. Za voljo njega ne bomo stopinice storiti, a za vse to jaz nič ne maram. Zraven tebe bi nocoj vse pozabil. Menijo? Se treseš. Me je strah. Nekaj prenaglo. Kaj menijo, da sem jaz? To je ročica, mehka kakor polhek. Moja žena ima leseno proti tvoji. Ste ga videli? In tide prstnici. Tak je tedaj ljubezen. Ljubezen je fabula srca. Resnica je užitek, katerim tebi pripelje. Tak, njih gospod, oni nič več ne ljubijo. Tisto ravno ne. A kadar je kdo 3 leta oženjen, kaj meniš? Ljubezen tako modra rata. Kaj pa hoče od nje? Kaj v tebi najdem? Ja, kaj vendar? Kaj jaz vem? Nekaj, kar nas se vleče, kar vabi, kar se brani. In kaj vem? Žene menijo, da je vse storjeno, kadar nas ljubijo. Komaj začnejo ljubiti, tak nas ljubijo in nas ljubijo danes kako včeraj, jutri kakor danes. In tako več naprej, da smo mi siromaki krati siti in lačni. Kaj za en nauk? Zares, Neška, jaz sem že sam dosti krat mislil. Mi iščemo veselje, katero bi pri njih najti imeli, pri drugih
ker ga ne znajo vsak dan ponoviti. Tak žele bi vse to storiti imele. Naša dolžnost je, da žene dobimo. In njih dolžnost? Je nas držati, ravno to je, kar on je pozabil. Jaz ne bom pozabila. Jaz tudi ne. Neška, tebi ni treba na to skrbeti. Ti si tako lepa, pametna, priljudna. Ne malo bolj svoje glave bodi, da boš najljubeznivejša med vsemi ženami. Tukaj imaš denarje, še enkrat toliko, kolikor sem ti obljubil. Veselje, katero zdaj pri tebi uživam, je vse obilno praža. Vzemi še ta prstan in nosi ga za znamenje, da me ljubiš. Vse je vzela, zdaj jo že imam. Nekaj šumi. Nekdo prihaja, podiva ta čas vodico, da mimo dira. O, žene, žene, kaj ste ve za ene kače? Kako se sukate in zvijate okoli nas? Sam med, sama dobrota vam je na jeziku. In tisti krat nas najbolj pičite. Bogi možje, vsi roge nosite, vsi. Razloče je samo ta, da eni vedo, drugi pak ne. Skoraj bih bila tudi meni stavila. In s kom? Z baronom? Ali je kaj boljši kakor jaz? Vzemi mu denarje, žlahto, ime, potegni mu dol to prazno odejo in postavi ga tja, kakor je človek sam na sebi. Tak ne bo vreden, da bi on meni služil. Tudi tokrat učiteljski zbor za vas. Thank you.
četirim članom našega profesorskega zbora za čas, ki ste nam ga posvetili, za trud in dobro voljo. Besedo in pesmijo smo začeli pred domačim pragom. Sprehodili smo se po naši dolini in zavili na njene vzpetine. Zdaj naj se misel razširi po naši domovini. Voža na naše gore, odpočije naj se v dolinah, poglede naj do prekmurskih ravnic in naj se ostavi pri morju. Vse to je domovina. Razgibana, lepa, naša. Kje, domovina, si? Ali na poljih teh? Še pod Triglavom, okrog Karavank? Ali po plavžih si? Ali po rudnikih?
Tu? Preko morja? In niti meja? Svet je lep, a dom je svet. Dom je svet. To priča zgodovina in nas uči, da svoboda ni sama po sebi dana. Za danes.